Po uvodnem srečanju in debati o povezovanju prvakov Preroda in SD-ja pred dobrima 2 tednoma, ki je predvsem po lansiranju v javnost hitro preraslo v idejo o skupni kandidatni listi na parlamentarnih volitvah, so pri Prebiliču v soboto jasno in nedvoumno sporočili: Stranka Prerod odhaja na državnozborske volitve s samostojno listo. S tem pa SD-ju dali košarico, ki pa Socialnih demokratov, kot vsaj javno zatrjujejo, ni pustila odprtih ust. Ni nas presenetilo, mi smo šli v dobri veri v začetek teh pogovorov, zato da vidimo, če se lahko kakorkoli poenotimo, zato da se volilno telo, levo-sredinsko volilno telo ne drobi. Preden sem se zavedal, so bile že ideje o tem, da se oblikuje neka skupna lista. To je bilo za nas presenečenje. Je bilo pa to za nas nek nenavaden poskus, najmanj to lahko rečem. Idejo o predvolilnem povezovanju teh 2 strank so sicer spodbujali tudi nekateri vplivni na levici, denimo Milan Kučan, ki po obveselem dogovoru, sicer z manjšo, namerno ali ne, napako ob poimenovanju novo nastale stranke, pravi: Odločitev stranke Preporod je vsekakor legitimna. Razmišljajo pač drugače, kot razmišljam sam. Verjamem pa, da je kljub zavrnitvi predvolilnega sodelovanja dobro, da je do pogovarjanja o možnostih povezovanja prišlo. Upam, da bo to olajšalo dogovore po volitvah in bo takrat privladala skupna odgovornost za prihodnost slovenske družbe. Mislim, da gospod Kučan ima iskrene in dobre namene, da bi pač prišli do tega, da bi se leva-sredinska vlada sestavila. Naša ocena je, da bi taka oblika, kot je bila zamišljena, te možnosti zmanjšala. Toda v SD-ju so prepričani, da bodo morale stranke leve sredine, če želijo po volitvah sestaviti vlado, tako ali drugače stopiti skupaj. Bomo mogli narediti nek plan, ne samo za stranko Prerod, ampak kot celotna leva sredina, kaj lahko ponudimo ljudem po volitvah. In jaz mislim, da ljudje pričakujejo, da se bomo pri nekaterih najpomembnejših vprašanjih tudi poenotili.